Kje kak dober fitness? Moram prašati frende. Itak ne moram trenirati doma. V fitnessu je vse drugače. Tam se vsi trudijo, pa švicajo, pa spodbujajo se med sabo. Ok, pa tudi zgledajo dobro. Ok, danes ni nič pametnega. Bom probal jutri še enkrat. Jutri praviš? A nisi tega že včeraj rekel? Kaj pa, če bi že kar danes začel, doma? Alen, bolje, da začneš vaditi doma, kot da samo razmišljaš o fitnessu. Ja ne, ker vadba doma nikoli ne more biti tako učinkovita, kot v fitnessu. No, to bomo pa še videli. Lej, vse, kar potrebuješ za kvaliteten trening, so 3 kvadratni metri. Tist, kar dela vadbo kvalitetno, so njena intenzivnost, smotrna izbira vaj in pa dobra tehnika izvedbe. Alen, si v bistvu zato, da ti midva kar pokaževa vaje, ki so lahko praktično čist primerljive vajem v fitnessu. Lahko rečem ne? Ne. Pa kar dajmo. Alen, preden začnemo, se moramo ogreti. Ne, a ni ogrevanje čist brez veze, ker itak je najboljš, da čim prej začneš ta težke vaje delati, da čim prej prideš v top formo. Ha? Ha? Sej tako, za ogrevanje rabiš med 5 do 10 minut, tako da se psihično pa fizično pripraviš na vadbo, si mečkan dvigneš telesno temperaturo. In tak luškan pokazatelj, da si primerno ogret je, ko se začneš blago potiti in pol dobiš še taka luškana rdeča lička. Oh, presežem, da mi je to moja babica nazadnje naredila. Ti bova midva pokazala 2 različnici ogrevanja, eno lažjo pa eno težjo. Alen, v bistvu obstaja ena čisto enostavna vaja, s katero se lahko ogreješ doma in sicer se imenuje stopanje na mestu. Okay. Pa kar začniva. Potem čez par minut pa to preide v tek na mestu. Kar pokažva. No dej, se vem, da znaš. Dajmo više kolena. Odlično sta. Sva, ne? Uj, sva top. Ajaj. Kaj to težko dihanje? Ne vem, anže nekaj. Anže, no, če pa želiš še malo globje dihati, ti pa priporočam kolebnico. Kaj pa, če ne želim? To je dobro zate. Ja, jaz predlagam, da kar začne skakati s kolebnico. Da te vidimo. Umaknite se. Ok, dame gospodje, to je bila lekcija iz kolebnice. Nasrala ste me. To je malo težje, kot to ni samo grevanje. In da ne zgubljamo časa, se kar lotimo prve vaje. Alen, si pripravljen? Elastiko imaš, okay. Stopiva na njo, si uviješ zgornji del elastike okrog zapestja, oziroma okrog dlani, ja. Stisneš trebušne, vdihneš in se z izdihom spustiš v počep in hkrati elastiko povlečeš navzgor. Bo? Jaz mislim, da sem ful talent. Odlično. Si, a ne? Jaz vam pa vmes pokažem še naprednejšo izvedbo počepa, ki jo bo Alen izvajal, ko bo natreniral. Alen, se veseliš? Oh, že, krdej si duška. A kaj čutiš, bicepse? Ne vem, čutim celo telo. Odlično. Jaz se totalno počutim kukar v ta pravem fitnessu. Vaj moram še nekaj vprašati. Ene prijateljice imam in te prijateljice trdijo, da noče hoditi v fitness, zato ker se bojijo, da bi se preveč nabirdala. Kaj? Ne morem verjeti, da ta mit še vedno kroži okrog. Fitness absolutno je za punce, ampak čisto korektno vadbo lahko praviš tudi doma. Dajmo rajš malo več delati, pa malo manj govoriti. Ok, kar začnimo. Kje imaš ročke? Treba se znajti. Lej, to imamo. To imamo, super. Nogo nazaj. Bomo naredili kar izpadni korak s potiskom nad glavo, še malo glej nazaj stop. Ok, se spustiš dol, z izdihom potisneš nad glavo. Odlično. Izdih. Jaz vam pokažem še naprednejšo obliko izpadnih korakov. Ugib komolca in izpadni koraki istočasno.
No, prav super nam gre. Ampak se mi zdi, Alen, da rabiš malo pauze, ha? Se ti zdi? Ja. Sam zato, ker je res. Drugače, punce, moram vam povedati, da fitness totalno je za vas. In ne samo to, večino vaj lahko tudi naredite doma, lahko tudi pri meni doma. Danes smo preverili kar nekaj mitov, ugotovili smo, da je vadba doma čisto enako učinkovita kot v fitnesu, da je zelo primerna tudi za punce in da je pač nujen del treninga tudi ogrevanje. Sem še kaj pozabil? Ne, lepo vse si. Top. Če pa imate še kakršnokoli vprašanje ali pa kakšen mit, ki ga mi lahko potrdimo ali pa ovržemo, ga pa prosim zapiš v komentarje na Lidlovem Facebooku. Ker mi smo tukaj za vas, da mite preverimo in jih potem ovržemo ali pa potrdimo. Lahko nas vprašate karkoli z področja vadbe in prehrane. Vi samo napišite vprašanje in mi bomo za vas pripravili odgovore. In ne pozabite, tokrat zmorimo! Se lahko kadarkoli obrnete na me. Na naju. Na naju. Na naju. Ugotovili smo, da je vadba doma In mi bomo za vas pripravili odgovore. In ne pozabite.